Dragi moji, en lep dober dan vam želim. Moje ime je Teodora in sem psihološka astrologinja. Seveda delam tudi z karmično, ezoterično in medicinsko astrologijo in pa tudi z barvnimi tehnikami. Vsi tisti, ki imate danes vprašanje za mene, hitro telefone v roke in 090-6363 je številka za klic v studio. Včeraj smo imeli zelo močno polno luno in seveda včeraj je praznovala tudi velika hindujska boginja Lakšmi. Lakšmi je ime za to boginjo, ki je boginja blagostanja. Seveda izredno močna pozicija te polne lune, to se pravi, še bolj prinaša odprtost energije za blagostanje. Tako da vso neko pozornost, včeraj sem posvečala predvsem o polni luni, ki je bila 6.24 jutraj in vse do popoldan do 16. ure, posvečala vse, bi rekla, neke moči, da se to bogatstvo spusti tudi za nas. Seveda normalno je, da kadar delamo z boginjami, je treba delati na njihove rojstne dneve. Tisti, ki poznate hindujsko mitologijo, dobro veste, da je to boginja, ki spodbuja bogatstvo in pa seveda občutek vrednosti tako znotraj, kakor zunaj nas. Vemo, da bogatstvo nosimo lahko v sebi ali zunaj sebe. Tisto, kar je zunaj nas, se vidi. To je avto, hiša, stanovanje, morda tudi neke bolj vredne stvari, ki so, ali za nekoga manjše stvari, neko notranje bogatstvo pa v sebi nosimo. In seveda, rojstni dan boginje Lakšmi je izredno pomemben tudi zato, ker je bil točno na dan polne lune. Takrat so energije izredno močne in seveda zelo dobro je, da se takrat dela z molitvami in priprošnjami, da se odpira blagostanje in pa da se dobi nek blagoslov. Zdaj, tako je, ker pa rabimo podporo tudi velikega učitelja, največjega, ki ga imamo, Saturna, sem se danes odločila, da bom delala z Saturnovo energijo in pa seveda pogledala za vsakega, ki pokliče, na katerem področju v tem letu bo ta izredno močna pozicija same boginje in pa Saturna vam pomagala. Normalno pa, da samo za tiste, ker ni dovolj časa in v oddaji to pač ne morem početi, to lahko samo izven oddaje. Vsi tisti, ki pošiljate danes SMS-e, sključno besedo blagoslov, ga boste tudi prejeli in jaz potem bom še delala s temi vsemi ljudmi, ki bodo seveda pošiljali SMS-e, da se jim odpira to blagostanje in seveda obilje, ki je vezano na tako, kot sem rekla, notranje in zunanje bogatstvo. Normalno pa, da je potrebno napisati zraven horoskopski znak. Zakaj vam to že v začetku oddaje govorim? Zato, da boste vsi, ki gledate in samo poslušate, lahko tudi že pisali. Velja pa samo še za tiste, ki danes do konca oddaje pošljete, kajti potem se zaključi ta cel krog in do jutri, ko je spet zaključek tega vsega rituala ob 6.24, kajti to velja 3 dni, v soboto sem začela in seveda jutri zjutraj zaključujem. Se pravi, če želite, da se srečo, zadovoljstvo in pa neko notranje blagostanje in tudi zunanje v tem letu z vami hodi z roko v roki, potem hitro pišite. Če pa želite, da vam jaz pogledam v astrološko karto in to bom delala v oddaji, izven oddaje pa samo lahko pošiljate SMS-e. In to samo danes. Dela se enkrat na leto. Leto hitro se obrne. Vsakega 16.10. ima boginja, to je hindujska boginja, Lakšmi, tudi svoj rojstni dan. In seveda tisti, ki poznate vse te neke mitološke hindujske ali pa tudi kakšne druge vere, dobro veste, kdaj je potrebno nekaj početi. Veliko je bilo ritualov včeraj narejenih, tudi kje druge, ne samo pri nas v Sloveniji, kajti to je vse obsegajoča energija. To ni energija samo za nas Slovence, ampak za lahko vse tiste, ki počnejo kaj s tem. Dobar dan. Dobar dan, Marija tukaj.
Marija, pozdravljena. Na današnjo temo me malo zanima moj bogatstvo, sem te imela denarja. 9,50, ne? 50, ja. 22 uri. Ja, dobro. Takole. Zdaj, da vidim jaz, kako bo v tem letu, a ne? Ker to se gleda za to leto, a veste, od 16.10.2016 do 16.10.2017, ne? 12 mesecev, ne? Dobro. Ja. Tako, da ne bomo da ne bom vedno govorila o Saturnu in težkih zadevah, danes govorim o Saturnu in dobrih zadevah, ne? Kaj ti ta karmični gospod, ne, ali pa bi rekla bog časa, ne, gre krasno z roko v roki z vsemi boginjami in seveda se vidi točno v astrološki karti, ki vam podarja neko blagostanje, ne, ki ni vezano vedno samo na denar. Ne. To se pravi, do konca leta boste imela izredno močno podporo, predvsem na počutju, ne, ker ta boginja Lakšmi vpliva tudi na vse blokade, ki so v telesu. To se pravi, se to odpravlja. In pa, če gledava, ne, točno, ne, ker se to točno tudi videti, to ni zdaj kar nekaj tako, ampak točno po hodu nebesnem, ne, jaz vedno gledam, kako se premika. Do konca tega novembra imate področje, ne, za počutje in blokade. Potem imate pa celo leto do 16.10.2017, pa imate na področju vaših medsebojnih odnosov. Bo tja prinašala mir, lahko več harmonije, ne? In pa seveda, ker je bila polna luna, ne, v ovnu, opozicija na sonce v tehnici, vedno kaže jaz ti, ne? To se pravi, ti odnosi bojo še kako v ospredju in seveda tukaj se lahko stabilizira, zato ker bo tudi močno, ne, z temi podprto z vodniki in pa z to svetlobo. Ne. Jaz pravim, ta bela svetloba je energija, ne, ki dela za nas. In tukaj vam bo ta saturanska komponenta odpirala te, bi rekla, neke omejitve, ne, ker Saturn je tudi omejitev. In seveda boginja Lakšmi pa seveda prinaša pozitivno na ta področja. Tako da tam bo vaše bogatstvo v tem času. Tudi v redu, ne? Najlepša hvala. Velja, Marija, no. Hvala. Srečno. Ja. Srečno vam tudi. Nasvidenje. Ja, tudi vam. Tisti, ki želite blagoslov, ne, izredno pomembno je, da normalno, da se pogleda, na katerem področju je za vas, ne, in tisti, ki želite, ne, pokličete 0906363, vprašate mene. Normalno pa blagoslov in pa vse to, ne, kar je potrebno razložiti na več področjih, ni zdaj samo eno, pa seveda dobite preko SMS-a. Ne. Jaz sem sigurna, da veliko ljudi želi, kadar, veste, delam jaz z nekimi boginjami, z energijami, nad angeli, potem z mojstri, ne, važno je samo, da se dela točno na določene dneve. To se pravi sobota, nedelja in ponedeljek, a ne? In seveda začne se ob 6.24 in seveda se jutri zjutraj tudi to zaključi. Potem pa spet naslednje leto 16.10.2017. Dajmo hitro pogledati, kako lahko pošljete SMS. Ima vaš partner resne namene? Sta prava za skupaj? Kaj vama prinaša letošnja jesen? Pošlite SMS z vašim vprašanjem na 6116. Svetovalci z znanjem astrologije, numerologije in vedeževanja imajo prave odgovore za vas. Pošlite SMS ljubezen na 6116. In ker je energija še močnejša, ker je bilo točno na ta dan včeraj, ne, vsi lahko to pogledate, bila polna luna, in normalno, ne, na isti dan pa tudi praznuje boginja, ne, kar je pomembno, ne, da so energije še močnejše. To se pravi, deluje še močneje. In vsako leto, ne, se dela posebne rituale in pa seveda posebne priprošnje za vse te odprtosti, ki so možne. Seveda saturanska kompozicija tukaj pomaga. Zdaj gledam tranzitnega Saturna,
To se pravi, kje ga imate sedaj v vaši astrološki karti, glede na pozicijo vašega horoskopskega znaka, se točno vidi, a ne, kje boste vi dobili blagoslov za to leto. Ampak to pomeni ne samo do konca tega leta, ampak od 16.10.2016 do 16.10.2017. Takrat bomo pa spet delali, a ne? Veste, rituale se dela skos, a ne? Tako kot imate ritual čiščenja, si operete zobe vsak dan, enkrat, dvakrat, trikrat, imate svoj ritual. Potem imate neke jutranje rituale, pa imate neke večerne rituale. Tako se dela tudi energijske rituale. S pomočjo, a ne, ki jo imamo. Zdaj, saturnska pozicija je vedno dobra za to, da se odpirajo vse te blokade, a ne? Da ni nekih velikih omejitev in seveda ta dobrohotnost te boginje Lakšmi je izredno dobrohotna. Ne? Zato jaz pravim, da je potrebno delati točno na področjih in pa seveda skozi SMS boste tudi dobili in blagoslov in pa tudi vse napisano, a ne? Kje se vam bo v tem letu dogajalo. Tako da ste vi lahko na tem področju, ne, ker je vsako leto se to praznuje, je lahko na vsako leto tudi kje druge, kajti odvisno, kje je saturnska pozicija. Saturn kot bog časa, seveda bog karme in pa seveda vseh omejitev, ki jih imamo, ima tudi pozitivne lastnosti. Jaz vem, da v preteklih obdobjih, a ne, in pa verjetno tudi v prejšnjih stoletjih so se zelo bali, a ne, teh saturnskih pozicij, kajti Saturn je vedno predstavljal konec. Konec pomeni tudi v smislu univerzuma. Kajti Saturn je zadnji planet, ki ga lahko vidimo s prostim očesom. Vse ostalo, a ne, se več ne vidi. To se pravi, je zadnji planet, ki tudi ščiti, a ne, pred zunanjimi udori nekih energij. Tako da je izredno dobrohotna tudi njegova funkcija in tukaj še bolj pomaga. Danes se piše samo ključna beseda blagoslov in pa 6116. Za vse tiste, a ne, ki pošiljate, dejte obvezno napisati horoskopski znak. Ne čakati, kajti samo do konca oddaje tisti, ki pošljate, a ne, boste dobili blagoslov, tudi napisano, a ne, na katerih področjih se vam odpira in pa kje se tudi odstranjajo te blokade. Blokade, ki so lahko na več področjih, a veste, se ni nujno samo fizično telo. Mi imamo lahko blokade tudi na mentalnem telesu ali pa na eterskem telesu, a ne? Tako da je zelo pomembno, da se dela na tem. Dober dan. Dober dan, Slavka pri telefonu. Slavka, živeli. Na današnjo temo bi prosila. Povejte, ja. Pa če vas lahko po televiziji poslušam. Seveda, rojstni datum, uro rojstva. Ja, 21.2.55, uh-huh. Ure pa ne vem. Ne veste ure? Dobro. Ne. Potem bom pa jaz pogledala samo te planetarne energije, ki so vezane na Sonce pa Luno, a ne? Da uh-huh. Vidim, katero področje bo pa za vas, a ne? Blagoslovljeno. Samo moment. Ok. Kar izvolite. Hvala. Srečno. Prosim, hvala. Takole, tisti, ki želite, a ne, jaz tukaj ne morem dati blagoslova, zakaj ne? Zato, ker enostavno ni dovolj časa. Ampak vseeno, a ne, zato sem res samo za danes, a ne, ekstra je to za vas, dragi moji, da pišete, kajti preko SMS-a, a ne, dobite vsa točno napisana, a ne, tudi navodila in tudi dobite blagoslov. Za tiste, ki pa kličete, bom pa jaz pogledala in potem doma tudi zaključila to zadevo. Tako da, Slavka, zdaj, kar se za vas tiče, ne, ker imava pozicije zelo, zelo močne, predvsem na področju, ne, vezanem na čustvenem področju, ne, to se pravi, neke čustvene zadeve, ki so blokirane, lahko se odpirajo, ne, v tem letu. In prinašajo seveda blagoslov na tudi vaši srčni čakri, na tem srčnem energetskem centru, kar pomeni, da se boste lažje, a ne, odpirala ali pa soočala ali pa zaključila neke zadeve, ki so vezane na to. Karkoli že sploh ni važno, važno je, da se to zaključuje v smislu, a ne, dobrohotnem, ne zdaj, da bo za vas težko. In sigurna sem, a ne, da ravno na tem področju je za vas
zdaj pravi čas, da se v tem letu, a ne, od 16.10. do 16.10.2017, ne, te stvari tudi peljejo drugače, lažje in pa seveda z močno podporo te bele močne svetlobe in pa seveda z energijo. Hvala lepa za vaš klic. Prepričana sem, a ne, da vsi tisti ljudje, ki želijo, a ne, da se vsako leto delajo določene zadeve za njih, da bodo potem veliko lažje funkcionirali. Nekatere stvari trajajo za dlje časa. Nekatere se delajo samo za mesec dni, nekatere se delajo za eno leto. Druge se dela samo zaščita, zato da ne pride do nekih hudih težav. Ne? To bomo še v naslednjih dneh, kajti zdaj je čas seveda čudežev. Čudežev, ki se dogajajo, samo za tiste seveda, ki hočejo sodelovati in ki prisostvujejo pri mojih oddajah. Tako da ne pozabite, a ne, izredno pomembno danes je, da se piše, seveda naši svetovalci na SMS-ih točno imajo navodila, kako, kaj, zakaj, za katero znamenje in pa seveda, kje, kakšne kote, a ne, dela Saturn na določeno znamenje. To se pravi ozvezdja, ne, imamo 12 ozvezdij, zato imamo 12 znamenj. In sedaj je Saturn v ozvezdju strelca. In normalno, a ne, da dela prav določene kote na vsako ozvezdje, tam, kjer pa je na strelcu, a ne, se pravi v ozvezdju strelca, pa že tako je celo leto in še bo do konca leta 2017. A ne. Tako da jaz bi rekla, da pri strelcih, dvojčkih, ribah in pa devicah je treba ekstra prositi za to blagostanje, za čiščenje blokad in pa seveda za blagoslov, kajti to je najbolj na udaru, a ne? Tukaj je največ teh blokad. Tako da dejte malo se podvizati in to velja tudi za druge, a ne? Lahko pišete več SMS-ov in pa ne pozabite, da pomeni, a ne, to, da dobite tudi neke informacije, ne dobite zdaj samo blagoslov, ampak tudi informacije, a ne, na katerih področjih se dajo neke stvari odpraviti, kje bo lažje in na kakšen način. Kot sem rekla, saturnska pozicija pa je vezana na to, da mi vidimo, a ne, da jaz vidim, kako vpliva na vas točno osebno, a ne. Dobar večer. Ali pa dober dan. Ja, dober večer, pozdravljena, Silva pri aparatu. Silva, pozdravljeni. Ja, 21.12.54.8.30 na današnjo temo, prosim. Uh-huh. 8.30. Silva, povejte mi samo, a se vam stvari kaj spreminjajo zdaj le v zadnjih 4 mesecih? V katerem, na zdravstvenem, na čustvenem? Karkoli. Sam me prav zanima, kaj se dogaja, zato ker spremembe prve so kar velike, a ne? In zdaj bo ta še boljša podpora. Zato vas vprašam. Ja, če kaj čutite? Ja, vse do ene stvari se, ampak zdaj sem še jaz tako čustveno, še tukaj spuščam in tisto spuščeno imam malo še nazaj vleče. No, tisto, ko je bilo preteklosti, malo, da odhodi. Ja. Pa še nisem čist najbolj. Zdaj pri vas? Ja. Super. Umirjam, ja. Fajn. Zato, ker pri vas, a ne, bo pa zdaj to leto, a ne, celo leto, 12 mesecev vedno govorim, a ne, bo z pomočjo, a ne, Lakšmi tudi za vas lažje, predvsem v smislu sprejemanja novih ljudi, a ne. O, super. Ker bo delovala predvsem na prijateljstvih, a ne, in pa na osebnostni rasti. Na prijateljstvih bo delovala do konca januarja, potem pa od januarja naprej, pa vse do konca 16.10.2017, pa na področju osebnostne rasti, duhovne rasti. Tako da boste imela, a ne, močno podporo, a ne, in vse tele blokade, ki so vezane na plutonsko sploh kompozicijo, a ne, se počasi že odstranjajo. Jaz sem prepričana, da boste vi začutila neke stvari že čez 10 dni. Boste videla, se boste še spomnila name. Ja, sej, se veliko krat spomnim, tudi pri tistimo, kar smo se pogovarjali
glede zadovanja, čisto vse je tako bilo, ravno tako je bilo prejšnjemu tednu, vse se je tako, kar je bilo rečeno, rekla, je čisto se uresničilo, vse. Veliko, kar se spomnjenala. Super, hvala vam lepa. Lepo se imejte. Ja, srečno, lahko noč. In kot sem rekla, ne, saturanske pozicije tranzitne. Ne, tranzitni Saturn vedno vpliva na določeno ozvezdje, na naš Sonce, ne, naše Sonce. In seveda zelo dobro je vedeti, ne, kako in na kakšen način na tem zemeljskem nivoju, kajti ko gledam vašo astrološko karto, se točno vidi, na katerem področju bo najbolj popuščala ta, bi rekla, izredno trda energija, ki bo najbolj delovalo, da se te blokade odmaknejo. Ne? Ker eno z drugim, ne more se delati samo ena stvar. Ne? Vedno rabim neko podporo, tudi energetsko vezano na planetarne energije. Ker jaz pa s tem delam, zelo dobro poznam, kako delujejo, vsak planet, kako deluje in seveda, kdaj ga je dobro izkoristiti sebi vpred. Zdaj danes, ko je prvi dan po polni luni, seveda deluje še vse do jutri, zjutraj do 6 pa 24, ne? Takrat se seveda zaključi. Ne? Vedno se odpira, ne? In potem se zapre. To je tako kot krog. Ne? Normalno, krog vedno simbolizira, ne, celoto. In potem, ko se začne odpirati, ne, in se potem tudi zapre. Tako bo ta naša močna, ne, bela svetloba ali pa energija, ne, boginje Lakšmi tudi pomagala na več področjih. Zdaj, na katerem področju, ne vem za vas, ne, dokler ne vprašate, ne pišete SMS ali pa pokličete. Tako da, jaz sem prepričana, da se v teh dneh da izredno dobro delati, tudi, ne, pri nekih skupinskih zadevah, ne, če imate neke skupinske zadeve za reševati. Ali pa, če se recimo dela na področju, kot sem rekla, raznih blokad v telesu, ne, ki potem povzročajo take ali pa drugačne zaplete. Seveda, prepričana sem, da ta doživeta, ne, kako bi rekla, doživeta energija, ki je izredno močna v teh treh dneh, predvsem na določena področja, ni za vse isto, ne. A veste, morate vedeti, da ne dela energija za vse isto. Zakaj ne? Zato, ker imamo sedajle pozicijo drugačno, kot smo jo imeli pred tremi meseci ali pa kot jo bomo imeli čez en teden. Ne? Zato se dela s temi energijami ravno takrat, ko je to potrebno. In seveda, sigurna, ne, sem, da vsa bitja svetlobe, ne, zdaj v teh treh dneh delujejo s polno paro. In to so lahko angeli, nadangeli, vodniki, mojstri, ne, ki seveda, ki jih v danem trenutku tudi potrebujemo. Potrebujemo za določeno zadevo. Katero pa boste izvedeli, če pišete ali pokličete. Ne? Imamo seveda sedajle krasni dve izbiri in pa blagoslov. Ne pozabiti, blagoslov je ključna beseda in dajmo hitro pogledati, kako lahko pošljete. Se tudi vi sprašujete, kaj vam razkrivajo karte? Se počutite osamljeni? Sta prava za skupaj? Kdaj se boste poročila? Kakšna bo prihodnost vaših otrok? Se bodo uresničile vaše skrite želje? Svetovalci na 6116 odgovorijo na vsa vaša vprašanja, pa naj bo to na področju ljubezni, partnerstva, družine, financ, službe ali vašega počutja. Pošljite SMS karte na 6116. Boginja Lakšmi seveda spodbuja vse, kar je vezano na bogatstvo, občutek vrednosti, denarno obilje, prav tako pa tudi na notranje obilje, sreče in zadovoljstva. Ne? Tako da je treba delati na več, pogledati za več področja, ne? In pa se seveda pokaže, na katera področja. Ne? In jaz sem sigurna, da ko se pogleda točno za vas, zato morate pisati pri SMS-ih ključno besedo blagoslov in vaš horoskopski znak, da se vidi, kje Saturn podpira, ne, to. Kaj ti Saturn, tranzitni Saturn iz strelca, dela določene kote, seveda, na vaše, astrološko znamenje Sonca, ne, se pravi oven, bik, dvojčka, rak in tako naprej. Točno veste, ne, kaj ste po horoskopu.
In tukaj ne, je zelo važno, zato ne, se piše horoskopski znak, da se pogleda, ne, naši svetovalci na SMS-ih točno vedo za vsako znamenje posebej, ne, kako je zdaj ta vpliv, ali gre, v katero smer gre. Ne. Ni nujno, da gre samo v eno smer, lahko gre samo na neko smer, lahko gre pa na več. Ne. Odvisno pač, kaj se nam v tej zemeljski inkarnaciji kaže. Tisto, kar je na nebu, ne, pravijo, kar je zgoraj, je tudi spodaj. Ne. Se pravi, vse, kar se na nebu dogaja, vsi te prehodi planetov imajo vpliv na nas, na Zemlji. Ne. Se pravi, na nas ljudi tukaj in zdaj. In normalno, ne, če ste neko določeno znamenje, potem je ta vpliv, ne, Saturna pri vas tukaj odprt. In normalno je, da se zahteva, da se piše horoskopski znak. Da boste zato vedeli, zakaj je to treba pisati. In pa blagoslov, ne, ki je vezan na vse te močne energije. Ne. Energije, ki so vezane, ne, na bitja svetlobe, seveda pomagajo tudi boginji Lakšmi. Lahko si to tudi preberete, ne, sej to vse piše, veste, jaz si nisem nadzmiselna. To je vse zapisano, vsi lahko to preberete, to se že tisočletja, ne, praznuje njen rojsten dan, točno 16.10. Leto smo imeli srečo, da to sovpada s polno luno, ne, in pa s tem prinaša še toliko večjo moč energije. Tako da tisti, ki imate, ne, sedajle pred sabo in pa morda mislite v tem letu, ne, delati z nekimi določenimi zadevami, vezanimi na zadovoljstvo, na srečo, na blagostanje, na denar, na seveda notranje in zunanje obilje, potem enostavno je zdaj pravi čas. Seveda to se dela za eno leto, za 12 mesecev in naslednjič, ne, ko bo spet to praznovanje, bo seveda pozicija planetov druge, predvsem Saturna, kar pomeni, ne, da takrat gledamo pač tisto pozicijo, ne, tam gledam tisto podporo. In astrološki znaki, ne, so vedno nek pokazatelj tudi tega, kako energije vsakega planeta vplivajo na nas. In zdaj, če ste znamenje dvojčka, potem imate izredno težko energijo. Ne. Tukaj bo potrebno toliko bolj, a ne, s tem blagoslovom in pa seveda z odpiranjem, a ne, nekih, bi rekla, da se kanalizira ta energija odpiranjem določenih nekih blokad, ki so, da se za vas tudi to sprovede. Naši svetovalci na SMS-ih pa to ravno sedaj tudi počnejo. Dober dan. Dober dan, želim. Jaz sem pa rojena 31.10.1949, Marija, pa na današnji dan. Na današnjem, katera telo. Ja, kjero letnico ste rekla, Marija? 31.10.1949. 49, ja. Povejte mi, a kakšno uro rojstva poznate? Ja, okrog 3 sem točno ure, ne. Ok, no, sej tukaj pa bo treba delati na 3 blokadah, a ne. Jaz vem, da podpira boginja Šakti tudi te blokade, a ne, da se krasno očistijo. Že zato, ko gledam, a ne, tole vašo karto in sama energija, a ne, ki je precej blokirana, predvsem na tretjem, četrtem in petem energetskem centru. Zdaj bom sam še pogledala, kako Saturn tole podpira. Tam malo. Ja, sigurno. A veste, največ bo treba delati na področju telesa, ne, ker fizično ste precej slabi. Ne. In prav na fizičnem telesu, ne, se bo največ odstranjalo teh blokad in zdaj blagoslov, ne, za vas je izredno, ja, pomemben, predvsem za ta četrti in peti energetski center, zato da boste lažje, ne, in dihali in kaj povedali in seveda tudi odprli, ne, to močno srčno čakro, ki je precej zapacana, zato tudi problema, ne, srčno mišico. Ne. Tako da se bo tukaj najbolj delalo, veste. In krasno je, da ste poklicala, krasno je tudi zato, ker boste imela boljši pretok, boste že čutila, v enem mesecu se to že čuti, ne, ne takoj čez en dan. In tudi bolj se boste umirili, ker je za vas izredno pomembno.
In prepričana sem, da boste ravno v tem letu dni, ne, to ne pomeni, da se boste kar pozdravili, ampak bo olajšanje in to veliko. O, super. Tako da lepo, da ste poklicali. Ja, kaj pa zgleda, kaj denarja, pa kaj tazga, to pa ne. Zdaj, kar se tiče, ne, zato ker imate saturansko pozicijo, ne, tako postavljeno, da je potrebno najprej delati na fizičnem telesu. Zdaj, ker se odpira samo tam, kjer je potrebno, ne? Razumete? Ja, ja. Točno na tistem področju, kjer je potrebno. No, če bo to v redu, bo pa tudi v redu. Velja. Hvala lepa, gospa. Ja. Okay, srečno. Hvala. Nasvidanje. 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 Zdaj, takole, veste, če ni neke potrebe, ne, da je na nekem nivoju, ne, bi vi recimo želeli neko podporo ali pa recimo blagoslov za neko zadevo, pa tale pozicija v vaši karti ne kaže na to, ampak na nekaj drugega, pa se dela tam. Ne. Tukaj je izredno pomembno, da se dela to, kar je na energetski bazi v vaši astrološki karti. Ne tist, kar je moja želja. Ne. Kar je veliko želja, je tudi veliko razočarana. Dajmo delati na tistih področjih, kjer najbolj zahteva ta energija. Ne? In seveda, zato je tako potrebno, da se pogleda točno za vas, ne? In če pišete, da napišete točno za tisto znamenje, za katero želite. Tako da eno ali drugo. Ne? In seveda Saturn, ki je tranzitni Saturn, ne? To pravi, ravno tako se premika kot vsi planeti. In če govorim o tranzitnem prehodnem Saturnu, se pravi vsake dve leti pa pol zamenja neko pozicijo ozvezdja. Ne? Zdaj je v ozvezdju strelca, potem bo v ozvezdju kozoroga. In potem v vodnarju in tako naprej. Ne? Se pravi vsake dve leti zamenja. To pa ne pomeni, ne, da ko je Saturn v nekem znamenju, da ima stalno iste vplive. Ne? Kadar je retrograden, takrat delamo na drugih zadevah. Kadar je direkten, zdaj v direktnem gibanju, se odpirajo, ne, te stvari, vse te blokade. Ne? In seveda ta močna energija, bi rekla, gospodarja karme, ne, in gospodarja časa, Saturna, seveda tukaj je v močno podporo, kajti boginja Lakšmi je rojena v znamenju tehnice, tehnica pa je zelo, zelo pomembna, ne, kajti v tehnici se Saturn počuti najboljše. Veste, da ima vsak planet svoj dom, Saturn ima dom v kozorogu, ampak na višku in najboljše se počuti pa ravno v tehnici. Ne. Vidite, kakšna simbolika in kakšna podpora. Dajmo hitro pogledati SMS. Spoznajte, kaj ste bili v preteklem življenju. Princesa ali čarovnica? Kralj ali tat? In kako se je vaša zgodba končala? Pošljite SMS Karma in svoje ime na 6116. Spoznajte svoja pretekla življenja. Izkušeni svetovalci bodo poiskali in prečistili vaše karmične blokade. Pošljite SMS Karma na 6116. Ker smo točno v uri Saturna, veste, da vsak dan ima svojo, tudi vseh 24 ur imajo vsaka ura ima svojega zaščitnika, ne, ki najbolj deluje. In sedaj le, ne, smo ravno v uri Saturna, dajmo hitro, jaz sem prosila režijo za 15 minut, da vsi tisti, ne, ki imate, ne, sedaj le res krasno priložnost in ste pred TV ekrani, da pošljete SMS, zdaj se je ura že začela odštevati. V tem času, v teh 15 minutah, dobite izredno močno podporo blagoslova, kajti sedaj je Saturnova ura. Ne? Tako da, hitro pišite, ne čakajte in dejte izkoristiti to. Seveda se lahko dogaja na več področjih, ne? Ali področja, ne, obilja denarnega, to se pravi denar sam, vrednosti, a ne občutek vrednosti in pa seveda spodbuja bogatstvo na več nivojih. In sedaj imate odprto linijo za SMS-e, dajte pohiteti, samo še 14 minutk imate, kajti v teh 15 minutah, a ne, hitro, a ne, da se obrne ta močna energija, ki je sedaj prisotna. Tako da pišite in ne čakate, ne, vsa ta
bitja svetlobe bo sedaj le potrebno izkoristiti. Seveda blagoslov, ki ga delajo točno po mojem navodilu tudi naši svetovalci na SMS-ih, prihaja. Ne pozabi, da imate 2 zastojne SMS-a in seveda tudi, če ste že kdaj poslali SMS, danes je pač čisto druga tema in seveda druga ključna beseda, seveda lahko pošiljate. Lahko pošljete več SMS-ov, če rabite za več ljudi. Tisti, ki rabite za več ljudi, pišite najprej zase, pa pol za sina, pa za moža, pa za hčerko, pa morda za mamo, če imate mamo, ki rabi neko močno podporo. Tudi pri zadevah, ki so vezane na blokade, kot sem rekla. In sigurna sem, da saturanska pozicija, ki je izredno močna, in normalno pomaga lahko ravno v tem času, ko se gleda, kakšen vpliv ima sedaj na vaše znamenje, je tukaj podpora lahko toliko večja. To se pravi, izkoristimo zdaj vse te danosti, da gremo v neko realno situacijo, da ne bo vse tako zamegljeno, da boste tudi vi lahko reševali neke stvari, ki so vezane na vas osebno ali na vaše bližnje. Zato v teh minutkah vsi, ki pošljete SMS, 2 zastojne SMS-a nazaj, seveda točno napisano, kje se bojo v tem letu, v teh 12 mesecih te stvari najbolj poznale in pa seveda izredno močno podporo dobite tudi z blagoslovom. Ne čakati, kajti časa ni veliko in pa seveda ura beži, 12 dobrih minutk imate in pa v teh 12 dobrih minutkah pišite, Pustimo zdaj, kako bo odgovor, ali bo takoj, ali pa mogoče čez 5 minut, to ni važno. Važno je samo, da zdaj v tem času pošljete. Seveda v skladu z višjim jazom vsakega posameznika se dela tudi močna energija, se kanalizira predvsem na določeno področje, ki je točno vidno iz vašega položaja sonca. Se pravi, pišete horoskopski znak. Dobar dan. Dobar dan, Stjana, tukaj 5.3.61. Ja. A mi sam poveste še uro rojstva, če poznate? 80 jutraj. 80. Zdaj, kaj vas pa zanima? No, tole, na današnjo temo, tole. Super, evo, tudi za vas pogledam, samo moment, kje se vam bo najbolj odpiralo na tem v teh 12 mesecih, pa kje bo... Ja, vem, da imam Saturna v kozorogu, mislim, da. Rojstno, ja. A veste, jaz gledam rojstno, kje ga imate, res. Zdaj je važno, kje je tranzitni, tranzitni je tist, ki potuje okrog našega horoskopa. Rojstni je vedno tam, kaj je. Tranzitni se pa premika. Zdaj pri vas bo izredno močna podpora, predvsem na neki skupni zadevi. Če imate neke stvari vezane na skupnost, skupen denar, skupno nekaj, kar imate, ni važen kaj, ali pa če morate rešvati neke stvari skupne vezane tudi na finančno stanje tlele, prav na financah se seveda odpira. To se pravi prav na tem področju. Druga področja niso tako, bi rekla, zdaj v ospredju, ampak je to najbolj v ospredju. Najina skupna lastnina. A to v redu? A to je v redu? A je najina skupna lastnina? Najina skupna, vse tist, kar je najino skupno, ker je 8. hiša, gre čez 8. hišo Saturn, in seveda dela aspekte prav na luno in pa seveda izredno pomembno je, da se vam dela prav na tem, bi rekla, blagostanju, ki je skupno. Če imate kje v tem letu za ali urediti, ali spremeniti, ali rešiti, ali razrešiti, ali do reči, odvisno pač, kaj imate. Tudi, če niste vi skupaj z nekim partnerjem, to ne pomeni samo partner, fant, moški, mož, ali kdorkoli, ljubček, sej ni važno, ampak vse, kar imamo skupaj, tudi z drugimi, veste, kar imamo skupaj, to se pravi, na skupni neki zadevi se dela v teh 12 mesecih, kar je vezano tudi na denar, No, krasno, ja. V redu, hvala lepa. Tako da super, ja. Hvala, srečno, gospa. Hvala, nasvidenje. Nasvidenje.
Zato je važna ta Saturnova pozicija. Ne? Jaz vem, da večina ve, ne, neke planete, ki imate rojstno, ne? Ampak jaz zdaj govorim o tranzitnem Saturnu. To se pravi, da gledam to pozicijo. Ne? Seveda, ura se odšteva, evo, 11 dobrih minut, ki imate še za SMS akcijo, 2 zastojna SMS-a, malce pohitite. Če ste že kdaj pošiljali, danes lahko ponovno pošljete. Ne? Kaj ti blagoslov samo za tiste, ki pošiljate SMS-e. Ne pozabiti, da to velja samo do konca oddaje in pa mi gremo zelo hitro naprej in prepričana sem, da te Saturnovi prehodi, a ne, ki vedno pokažejo, kje so lahko stvari za reševati, a ne, in zato se dela tudi z njegovo pomočjo, z njegovo energijo. In normalno je, da če pišete SMS, zato pišete tudi horoskopski znak. Jaz to skozi ponavljam, zato da boste vedeli, kaj se sploh dela, a ne? Ker marsikdo je šele začel gledati, eni gledate, pa malo skačete po programih sem pa tja. Zakaj to vem? Zato, ker mi poveste. A ne? Ker me kličete po vdaji pa rečete, joj, glih, takrat nisem gledala, ker ste vi nekaj razlagala. A ne? Seveda, zato večkrat ponavljam, a ne? Da ne boste morda potem kasneje, ne, imeli sami težavi sami sabo, ker niste poslali SMS-a. In še enkrat, pišete horoskopski znak, pišete blagoslov ključno besedo, pošljete na 6116 in vseeno je, za koga pošiljate. Kajti za tisto osebo se to dela. Če rabite za več njih, potem boste več SMS-ov poslali. In imate še 10 minutk, ne? Hitro, hitro ne čakati in pa pišite zelo enostavno, hitro, diskretno, samo za vas, ne? Tako da boste dobili tudi vse razloženo, 2 zastojne SMS odgovora in pa seveda blagoslov, ki je izredno pomembna, ne? Da se dela tudi tako. Izredno, izredno važno je, da to naredimo danes, kajti mene potem kar nekaj časa ne bo, ker moram to zaključati, ne? Me ne boste mogli pol sprašvati, ne? Ko se to zaključi, je zadeva ad acta. Rečemo potem 16.10.17 začnemo spet z to energijo. Ne? Tako da, vedno velja delati rituale takrat, ko je podpora dobra. Ne? In če Lakšmi praznuje vsako leto 16.10., zakaj ne bi to izkoristili? Ne? In normalno, da danes koristim tudi močno energijo, ki je seveda tudi pozitivna, kar se Saturna tiče. Dobar dan. Dobar dan, tule Jožica. Rojena sem 2.3.38. Uh-huh. Ob 3 popovdne. Uh-huh. Ob 15. uri, a ne? Ja, 15. Ja, pa tudi današnja tema, prosim. Seveda. Takoj bom, sam da vidim. A imate kakšne posebne rituale, Jožica, vi? A ste rekla Jožica, ne? A sem prav razumela? Ja, ja. Ja, ja, ja. Ja, kak je posebno, ne vem, tako. Karkoli, lahko je molitev, lahko je ja, zahvala, ja. Lahko se zahvaljujete ja. Vsak dan, odvisno pač. Ja, ja, to pa vsak dan, pa molim vsak dan, uh-huh. Ne, ne vem, kak velik pač pa določene molitve vsak dan, to pa ne vem. Super. Super, ker se točno vidi, da vi delate rituale, a ne? Veste, jaz tudi v karti, ja, ja, jaz prav v karti vidim, a ne, kaj, a je človek, ki se drži nekih, a ne, ritualov, nekih svojih vrednot, a ne, se vsakdo pač ima neke svoje vrednote, super. Zato imate izredno močno podporo že skos, a ne, zdaj bo pa še večja. Tako da jaz moram reči, da vse to, kar ste morda nekih krivic doživljali, a ne? Ampak vseeno po drugi strani pa izredno dobro lahko funkcionirate v življenju, zato ker ste zavezani nekim ritualom. In zdaj bo podpora še toliko večja, zakaj? Ker imate izredno močno odprto, a ne? Predvsem bi rekla, sploh ta zgornji del, ne? To se pravi 5., 6., 7., pa tudi 8., a ne? 8. energetski center in jaz sem sigurna, da se bo tukaj za vas, a ne, še bolj delalo ravno na tej duhovni rasti in pa podpora predvsem za vse moške po vaši strani, a ne.
To se pravi, lahko je mož, lahko je in mož, in tudi če ga ni več, a ne, nič hudega. Mogoče za vas je hudo, no, ampak pravim, jaz itak vem, da gremo vsi v svetlobo, zato se toliko ne obremenjujem s tem. Ljudje pa se, a ne. In po moški strani, a ne, lahko je potem ali sin, ali vnuk, ali brat, ali stric, ali kdorkoli, a veste, vse po moški plati, ki je vezano na ožje in širše sorodstvo, a ne. Tako da super, lejte, karto imate krasno, energija se odpira, saturnske pozicije prinašajo za vas stabilizacijo, ne, ker se blokade odstranjajo, pa tudi žalost odhaja, ne, počasi. Tako da boste videla, da se bodo te stvari... Da se mi ne kaže kaj strašno slabega, da bom... Ne, sploh nič slabega jaz ne moram reči, ker če ne bi vas opozorila, veste. Ja, ker jaz vedno opozarjam, ne, tudi če je neprijetno, jaz kar povem. Ja, jaz se tako držim, da čim bolj pozitivno mislim, pa tako to tako imam, da se to, no, tako da mislim, da vsak se čem poklicala, če bo kaj še narobe. Krasno. Tako. Boste dobila hvala še lepa. Večjo podporo, tako da ja, super, hvala vam. Je, hvala lepa, lahko noč. Lahko noč, srečno. Mi pa imamo še 8 dobrih minut za SMS-e, ne čakati, in pa hitro 6116 smo rekli in 2 zastojne SMS-a. Obvezno pisati horoskopski znak, da se pogleda, katero področje, ne, se seveda tudi odpira. Pa poglejmo, kako lahko pošljete. Ste brez energije? Imate težave v službi? Z denarjem? Se vam zdi, da nikakor ne morete najti sreče v ljubezni? Pošlite SMS blokada na 6116. Izkušeni svetovalci bodo pregledali vaše čakre in prečistili blokade, ki vam ovirajo pritok denarja, ljubezni, dobrega počutja. Naredite nekaj zase. Pošlite SMS blokada na 6116. Saturnov tranzit na vaše znamenje bo ravno odpiral tam, kjer so največje lahko blokade, največji zastoji energije in pa seveda tam, kjer je lahko največ težav. In jaz zelo rada delam Saturnovo energijo in seveda imam tudi zelo rada to energijo Saturna, ne. Noč me ni strah teh Saturnovih tranzitov, ker tudi, kadar so težke pozicije, ne, kaže na to, kje se stvari ureja. To se pravi, da je pred mano neki ziv, ki ga je treba urediti. In sedaj, ne, ko se gleda, kako je ta Saturnova pozicija glede na vaš astrološki znak, normalno, da se točno vidi, na katerem področju, ne, bo najbolj deloval ta blagoslov boginje Lakšmi. Ne. Vsi tisti, ki imate zdajle še časa, ne, da hitro izkoristite tele minutke za 6116, hitro pišite in pa seveda pišite blagoslov in pa ne pozabiti, da je izredno pomembno, da napišete horoskopski znak. 2 zastojne SMS-a, vsi boste dobili, a ne, blagoslov, tisti, ki pišete, seveda tudi razlago v teh 12 mesecih, kaj se bo in pa kje se vam bo dogajalo, kje je ta podpora najbolj močna. In tudi tisto področje, a ne, bo res dobro funkcioniralo. Ne rabite nič pisati zraven, kje bi vi radi. Ker je čisto vse en, kaj bi vi radi. Ker je energija taka, da podpira tam, kjer je res potrebno. To se pravi, nekdo, ki je zelo požrešen, lakoman, da bi rad vso bogatstvo tega sveta, sigurno ne boste dobili podpore tam. Skromnost je izredno pomembna. To se pravi, če vi veste, a ne, da dobite blagoslov in pa seveda, da se vam točno napiše, na katerih področjih se bojo stvari urejale, potem ste hvaležni za to, a ne, ker vedno se dela na nekih določenih področjih. Kadar se jaz točno vidim, da je točno za neko področje, to tudi povem. Tukaj je pa izbira izredno pomembna, predvsem od Saturnovega tranzitnega položaja na vaše znamenje, a ne. To se pravi, ni za vsako znamenje isto. Ura se odšteva, tako da pohitite 6116 in pa 8 dobrih minut, ki še imate. Pišite, časa ni več veliko in pa vsakdo, ne, ki piše, seveda prejme tudi
dva zastojna SMS odgovora. Tranzitni Saturn nam vedno kaže tudi pozicije, kje se stvari urejajo, kjer se realno soočamo z nekimi zadevami, seveda boginja Lakšmi pa tukaj, kot bi rekla, kanalizira vso to dobroto, ker se odpira. Vse te stvari, ki se odpirajo za nas, nam tudi prinašajo potem blagostanje na lahko več področjih. In pa seveda odstranjajo se tudi neke določene blokade. Zdaj, kje jih imate, pa kje se bo za vas to odpiralo? Kje bo za 12 mesecev za vas izredno pomembno, srečno, zadovoljno obdobje? Je pa odvisno tudi od vašega horoskopskega znaka. Tako da pišete, ali oven, bik, dvojčka, rak, lev, devica, tehnica, škorpion, strelec, kozorog in pa vodna ribi, zraven blagoslov 6116 in pošljete. Ne čakajte, do konca oddaje velja, da vsakdo, ki pošlje, seveda tudi prejme dva zastojn SMS odgovora. Močna pozicija Saturna seveda vedno tudi daje izredno dobre rezultate, ne samo slabe. Jaz dostikrat poudarjam tudi te negativne plati nekih določenih znamenj in tudi planetov. Seveda na drugi strani pa imamo tudi pozitivne in planetarne energije pozitivne in pa seveda glede na vaš horoskopski znak tudi pozitivne kvalitete. Tako da mi vsi smo sestavljeni iz pozitivnih in negativnih kvalitet, energij, seveda odvisno pa je, v katero smer nas nese, ali samo bolj proti pozitivnom ali bolj proti negativnom, tako da nihče ne more reči, da je samo super dober in nihče ne more reči, da je grozen slab. Vedno je tudi nekaj krasnega pri ljudeh, ki imajo precej negativnih konotacij in pa seveda pri tistih, ki imajo več pozitivnih, tudi negativne. Tako da eno in drugo gre vedno z roko v roki. In seveda tukaj pa je zdaj pomoč. Pomoč blagoslova, ki traja 12 mesecev. Dober dan. Pozdravljeni. Jaz sem rojena 20. december 60. Uro rojstva, kaj poznate? Pa me zanima. Ja? Prosim? Uro rojstva, če mi poveste. Ja, 21. No, kar vprašte. Me zanima, kaj to na današnjo temo. Ja, dobro. Zdaj, tisti, ki imate tranzitnega Saturna v strelcu, je toliko bolj pomembno, da se dela za vas, ker so te energije lahko rešitev, rešitev v teh 12 mesecih. Zdaj vam bom pa jaz pogledala, kje bo pa za vas najbolj močna ta odprta pot in pa seveda, kaj vam to prinaša. Super, lejte. Predvsem na medsebojnih odnosih. Medsebojni odnosi tukaj v vaši astrološki karti kaže, da te medsebojni odnosi se urejajo. Zdaj so to lahko medsebojni odnosi, ki so vezani na družino in družinske člane in pa seveda tudi na otroke. Če imate lastne otroke, vaše, drugač pa to kaže na nečake ali nečakinje. Tako da tukaj se v bistvu najbolj dela za blagostanje za vas in pa seveda za te medsebojne zadeve, ki so vezane prav na družino. In sigurna sem, da v teh 12 mesecih, da se bo delalo tudi na tej komunikaciji, ki bo lažja, ki bo bolj odprta in pa ki bo prinesla tudi neke rezultate. Da ne boste tako en mim drugega samo se morda pogovarjali, ker se včasih dogaja. Tako da jaz moram reči, da krasno, imate izredno dobro odprto pot, še bolj se odpira, seveda zelo izredno ali pa zelo dobro, boste že čutili proti koncu tega leta to zadevo in seveda tudi sami razrešili neko stvar, ki je morda zdaj le še malo megli. Tako da super, no? Krasno. V bistvu samo kar je familije, kaj pa partnerstva, kaj pa ne? Vse je to družina, A ni to družina? Ni partner vaš?
Aha, nima veze to, veste, zato ker je izredno močna pozicija vezana, ne, na odnos, ki je vezan ali ljubezensko ali družinsko, ne, ni tukaj posel, ne. Tukaj so bolj te druge vezi, a veste, v ospredju, ne. V bistvu je to vse vezi, ki se me pač dotikajo. Čustvene, ja, ne poslovne, ja, ne poslovne. Hvala. Hvala lepa, ja, srečno, nasvidenje. In 12 mesecev, a ne, seveda se to tudi razrešuje, a ne, na o tem misli, da bo jutr vse v redu, a ne. Ko jaz zaključam ob 6:24 zjutraj, a ne, zaključam celo to zadevo, ki je zdaj pač 3 dni, a ne. Seveda pa ne pričakovati, da bo potem po jutršnjem že vse okej, ne. Vedno se dela za nek določen termin, a ne. In v tem terminu, a ne, se stvari tudi skristalizirajo. Zakaj? Ker Saturn pomaga, a ne, tranzitni Saturn, seveda, ki dela določene pozicije na vaše astrološko znamenje, tukaj igra tudi izredno pomembno vlogo. Zato tranzitni Saturn, ne, ki prehaja neko znamenje 2 leti pa pol, ni nujno, da v teh 2 letih pa pol samo na eno točko pritiska, ne. Ali pozitivno ali negativno, lahko pritiska na več področji, lahko samo na eno ali pa na 2, 3, a ne, odvisno. In seveda samo še 5 minut imate za SMS akcijo, hitro, hitro pišite in pa ne pozabiti, lahko pišete tudi več SMS-ov, če rabite za več ljudi, a ne. In če rabite pozicije za več ljudi, potem ta blagoslov, potem pišete najprej en SMS za vas, pišete oven blagoslov 6116, pa potem še za tehnico blagoslov 6116. Pa imate še za kozoroga, a ne, pa še pišete kozorog, blagoslov, pa pošljete, a ne. Tako lahko za celo družino, a ne. Jaz sem sigurna, a ne, da vsak človek, ki želi, a ne, da se v nekem določenem obdobju neke stvari rešujejo, potem dela ravno takrat, ko se to tudi predstavi. Ne moramo delati neke rituale za boginjo Lakšmi, recimo 3. aprila, ker takrat sploh ni te energije, a ne. A veste, treba je upoštevati neka pravila zakonitosti, a ne. Sami veste, da tudi pri drugih ritualih, ki jih vsak dan izvajate, se držimo nekih ritmov, a ne. In izredno pomembno je, da se tudi tukaj. In kadar je planetarna energija taka, da lahko pomaga na več nivojih, takrat jo je treba izkoristiti. Kdo pa seveda je tisti, ki nam daje energijo univerzuma, sedaj le Saturn sigurno zelo dobro pomaga, in pa ta energija boginje Lakšmi, ki je izredno močna, predvsem zato, ker je ob polni luni. Ne? In tisti ljudje, ki želijo, da se dela blagoslov za njih, potem za teh 12 mesecev, ne? Potem je zdaj pravi čas, da se piše. Vi imate samo to nalogo, da naredite to, da vzamete mobilni telefon v roke, napišete vaš horoskopski znak, blagoslov, zraven je ključna beseda blagoslov in pa pošljete na 6116. 3 minutke še imate, pohitite, ne čakati in pa seveda prvi v delu daje že za nami. Tako da malce pohitite, a ne. Kot sem rekla, po oddaji ne bomo več delali s tem in se zaključi. Ko je zaključimo oddajo, je zadeva zaključena. Ne? Po oddaji ne bo več možno. In kadar je tranzitni Saturn v nekem določenem aspektu, a ne, z našim planetom, Sonce je predvsem izredno pomembno tukaj, a ne, ki je seveda vir našega življenja, brez Sonca ni življenja, ravno tako v astrološki karti to simbolizira. Dober dan. Dober dan. Janja pri telefonu. Tudi bi rada na današnjo temo. 7.5.61. Zjutraj 6.50. 6.50, ja. Takoj bom. Janja, vi kaj delate, kakšne rituale? Tako sami? Ja. Da vsak dan nekaj počnete? Ja. Super. Fajn.
ja, to me sprošča, tudi kako bi rekla, eno upanje poveča, ne? Uh-huh. Olajša mi. Ja, ja. To rada, ja. Fajn. Jaz jih tudi delam čist vsak dan, tako da je super to. Ne vedno velike, a ne? Odvisno pač, kakšne so energije. Ok, super. Vi pa sploh, a ne? Ste zelo vezani na univerzum in na Saturna, ne? Zakaj? Vi imate tri planete v vodnarju. Vodnar je zelo vezan tudi s saturnsko komponento, ker preden so odkrili Urana, ne, je Saturn vladal tudi znamenju vodnarja. To se pravi in kozoroga in vodnarja. Ne. Tako da imate izredno močno podporo že z te strani. Ne. Zdaj, ko pa gledam, kaj je za vas blagoslov, tudi odnosi, ne, izredno pomembno, ne. Točno v teh 12 mesecih, ne, se bo dosti delal na odnosih. Lahko na enem, ne, ki je zelo v ospredju zdaj, ali pa na več njih. Ne. In niso vezani na posel toliko kot na osebne stvari. Tako da tukaj, ne, tukaj bo največ, ne, te močne podpore. In moram reči, da greste v izredno pozitivno zdajle obdobje do konca leta, ne, tega 2016. Potem pa v naslednjem letu, ne, če gledava še malo naprej, imate pa podporo, ne, ali pa bi rekla tudi to neko kanaliziranje dobre energije, tudi na področju, veste, poslovnih zadev. Predvsem od februarja, od sredine februarja, pa potem do 16.10.2017. Ne. Me veseli. Tako da, fajn, super. Dobar, da ste poklicala, da se naredi orang podpora, ne? Najlepša hvala. Hvala, srečno, nasvidenje. Enako. Takole, 2 minutki imamo še za SMS-e, ne? Hitro, ne čakati 6116, sem rekla, zakaj vas opozarjam. Zato, da boste vsi tisti, ne, ki želite nek blagoslov, da se vam odpira na določenem področju, tam, kjer so energije najbolj podprte, ne? Tukaj nimamo zdaj mi neke, da bi rekla, želje. Ne? Seveda, da želje obstajajo. Ne? Kot sem rekla, veliko želja, veliko razočaran. To se pravi, da energija sama vidi, ne? Kje, na katerem področju je treba delati. Seveda, vi dobite tudi napisano, ne? Na katerih področjih se vam bo najbolj odpiralo in kje je ta blagoslov v bistvu, kjer bo najbolj deloval v teh 12 mesecih. Tako da, minutko pa pol imate še, 6116, 2 brezplačna SMS odgovora in obvezno horoskopski znak, ne? Da se vidi, kako iz ozvezdja Saturna, iz ozvezdja Strelca Saturn deluje na vaše, ne, planete. Predvsem ta sončna energija, sončni planet je pomembna, ne? In ni samo ovira, kot sem rekla, ni samo težava, ni samo izguba, ni samo blokada, ni samo, bi rekla, strah, ne, depresija, slabo počutje, ne, vezano na Saturna, seveda saturnske, to so vse simboli za Saturna. Ampak danes gledamo pozitivno, ne, stran. Dober dan. Dober dan, Marijana, tukaj. Glede na to vašo današnjo temo, lahko podatek povem? Prosim, ja. Drugi 47 ob 22 uri. Uh-huh. 22, takole. Ja. Da še za vas pogledam, kaj pa tukaj vam kaže. Kje bo pa za vas ta velik blagoslov, da boste lažje tudi vi funkcionirali skozi teh 12 mesecev, takole. Hvala lepa. Prosim. Zdaj takole, a ne? Če imate neke zadeve vezane na moško osebo, a ne? V vaši bližini, lahko je to vezano na sosede, lahko je na neke znance, prijatelje, lahko pa na neko partnersko zadevo, a ne? V glavnem, tukaj bo največ dela in tudi največ odprtosti, da se stvari končno, a ne, skanalizirajo, ja, pozitivno. Uh-huh. In ni vezano na denar, sploh ne, a ne? Ampak prav na te, bi rekla,
medsebojne vizije, ne, če rečeva. Yeah. In yeah. Sigurna sem, da boste v tem času, v teh 12 mesecih, marsikaj rešili, yeah. reševali in rešili, ravno zato, ne, ker je tudi ta močna podpora, zdaj pa sploh, ne, ko ste poklicali, da se dela blagoslov yeah. ravno za to področje. Ne. Aha, fino. Tako da, krasno. Hvala ja, vam lepa. Čudovito, res. Hvala vam. Nasvidenje. Ja, nasvidenje, srečno. Enako. Kot sem rekla, Saturn ne prinaša samo blokade, nesreče, bolezen, pesimizem in pa črnogledost, tudi smrta, ne? Ko niso poznali transpersonalnih planetov, še tradicionalni astrologi so smrt, fizično smrt vedno povezovali s Saturnom, planetom Saturnom. Jaz zdaj skozi teh 20 let skoraj že delam z astrologijo, sem opazila, da Saturn ne prinaša smrt, ne? In fizično. Seveda, odvisno na kakšne planete vpliva osebne v našem horoskopu. Lahko pa prinaša, ne, stvari, ki so vezane na poslabšanje, na blokado, ne, na neko ustavitev ali pa v smislu pozitivnega, ne, pa prinaša razrešitev, realno situacijo, pogled v neke stvari, ki se peljejo potem v neko dokončno, ne, nek dokončen zaključek. In pozitivna stran Saturna je, da vedno kaže na to, kaj je res potrebno zdaj v tem danem trenutku storiti. In seveda v teh 12 mesecih, a ne, ko Lakšmi deluje s to svojo pozitivno energijo in z vsemi mojstri in pa biti svetlobe, potem lahko na teh področjih res krasno naredimo zaključek. A ne. Ker konec ne pomeni vedno konec, da ne živimo več, a ne, ali pa da kar umremo. A ne. Konec je lahko tudi težav konec. Konec je lahko tudi nekega zoprnega obdobja ali pa konec finančnih skrbi. A ne. Tako da konce ne je mati samo negativno, jih gledamo lahko tudi pozitivno in zelo dobro je, da jih gledamo tudi z tega zornega kota. In tukaj ta saturnska pozicija krasno pomaga, ne. Da se te neke stvari zaključijo, ki potem prinašajo olajšanje. Ravno tako na fizičnem telesu, kot sem rekla. Kaj ti energetski centri, a ne, so zelo pomembni v tem, a ne, da se lahko, a ne, nek blagoslov tudi izvaja, v smislu, da je pretok te energije. In seveda vsi tisti, a ne, ki imate pred sabo leto, ko bi radi, da se na nekem področju ali pa na več njih, a ne, tudi neke stvari peljajo, dejte vprašati, dejte pisati. Kaj ti ne bo se to peljalo točno tam, kjer mi želimo, ampak točno tam, kjer je potrebno. In tam, kjer je potrebno, se to tudi dela. Dosti krat, a ne, bi ljudje želeli, da se na več stvareh, a ne, stvari rešujejo, da se tudi boljše speljajo, pa ne gre. Zakaj? Zato, ker ni zdaj čas za točno morda tiste zadeve, ampak je čist nekaj drugega v ospredju. Zato se tukaj dela na področju točno tam, kjer je potrebno. Za vsakega posameznika. Ne? Seveda samo tiste, ne, ki želite. Ne? Normalno, da ne, se ne dela za vse. Zakaj? Zato, ker vi morate tudi dovolite, da se dela. Dovolite tako, da pokličete ali pišete. In se, še vedno imate čas eno in drugo, kajti številka za SMS je 6116 in pa horoskopski znak, seveda pa 2 zastojn SMS-a. Ko pokličete mene, jaz takoj že pogledam, a ne, in seveda z vami bom jaz delala določene priprošnje in pa kanalizirala tudi s pomočjo Saturnove energije. Na SMS-ih pa naši svetovalci že takoj delajo, ne, z vami. To se pravi, imate možnost, da boste tudi vi vključeni, da se te stvari tudi za vas peljejo. Vedno se dela za obdobje enega leta, kajti tako kot mi, a ne, tudi boginje praznujejo vsako leto svoj rojstni dan, tako tudi mi praznujemo vsako leto svoj rojstni dan. In seveda zelo lepo je, če ga praznujemo. In nekateri ljudje pravijo, jaz nič ne praznujem rojstni dan.
Ampak to je sreča, ne? Takrat smo prišli v to inkarnacijo, to je res nekaj lepega. Sploh ni važno, kakšne so številke, a ne let. Važno je, da mi praznujemo to, da smo živi in da smo tukaj. In vsi tisti, a ne, ki recimo mislite, a ne, da se neke stvari kar ne morejo zaključiti, ne, to ni res. Ko se zaključi en cikel, a ne, določen, ki je potreben za določeno nalogo, seveda gremo v nov cikel in spet pridejo neke druge stvari v ospredju. In če so velike želje, kot sem rekla, so tudi velika razočaranja. Zato je najbolj, da si kar nič, ki dost ne želimo, ampak delujemo. Ne? Delujemo v tem svetu, delujemo vsak dan sproti, v smislu, a ne? Tudi pozitivnih misli in pa za dobrobit sebe in drugih. Tako da, lejte, če je neka energija dana, ne? In dana nam je vsem, potem jo moramo izkoristiti. In sedaj je pravi čas tudi za to. Tako da, če predvsem, ko gledam jaz, kako saturanska, tranzitni Saturn zdaj dela pozicije na vaše planetarne energije in kje lahko najbolj pomaga ta pozitivna energija boginja Lakšmi, potem enostavno se točno ve, na katerem področju se bo to delalo. Dober večer. Ja, zdaj pa že rečemo dober večer, ne? Ja, se že tema zunaj. Ja, pri meni je skozi luč, veste, pa poleč ne vem, aj že tem ali ni. Povejte. Ja, verjam. 31.8. Ja? Ne, pardon, ki sem zdražila zdaj. Uh-huh. 27.8.36. Zdaj, kaj sem dobila te številke. Uh-huh. Ob 8. zjutraj. Današnjo temo bi prosila. Sam mal. Bo kaj lepega. Ob 8. zjutraj? Ja. Uh-huh. Ne, danes delamo samo lepe stvari, veste? Ja, se vem, poslušam, ja. Nič slabega, samo dobro. Samo dobro, tudi samo... to je dobro. Ja, a veste, pride moment, ko so energije take, da se lahko res dela samo na dobrih zadevah, a ne? In pri vas, ja. A ne, trenutna situacija, to se pravi, do konca leta kaže na to, da se boste umirili, da se boste ustalili. To se pravi, precej bo dela, a ne, te pozitivne energije prav na fizičnem telesu pri vas, a ne? Ja. Kar je izredno dobro tudi za vas. Zakaj? Ker do konca tega leta, a ne, se točno dela na spodnjih delih, a ne, na teh energetskih centrih in se tam najbolj, kot bi rekla, da se celi, da se zdravi. Ne. V letu 2017, potem pa do konca, ne, 16.10.2017, pa bo področje, ki bo vezano predvsem na dom, družino. To se pravi, neke stvari, ne, se bojo razrešile v pozitivno, vedno govorim v pozitivno. Tudi ja. Sedaj, kaj imate, ne, izredno podporo, ne, Saturna, v tem času, ne, za vas je fajn, ne, da se malce vprašate, katere ljudi bi pa radi mal, da se odmaknejo od vas. Ne? Ja. Ker bi se tudi to krasno lahko speljalo. To ne pomeni, da vi hočete slabo njim, ali pa da jih zdaj sovražite, sploh ne, a ne? Ampak dostikrat je potrebno neke stvari tudi malo odmakniti. In zdaj bo pač prostor tudi za to. Tako da jaz ne vidim, a veste, slabih pozicij. Važno je samo, da boste precej prizemljeni, no? Ker rabite pa močno podporo res prav tega saturanskega tranzita, da vas prizemlji, sploh v marcu pa aprilu, a ne, ko bo treba neke stvari dokončno razrešiti, da pride konec nečemu. Da. Nič ni to negativnega, veste, no, to je zdaj razmišljala o negativnih zadevah. Ja, ne. To so čist v redu zadeve. Se to skušam, da bi šlo tudi, mislim, vsak dan naredim ene take, uh-huh. Za najboljše, no, mislim, pozitivno in tako naprej, no. Afirmacije kakšne? Imate rituale take? Ja, imam tudi nekaj, ja. Super. Vsak dan imam tako nekaj. Fajn. Zelo, zelo močno tako. Podporo imate.
Tako da te stvari se lahko v teh 12 mesecih res dobro za vas tudi zaključijo in boste videla, ne, kako bo potem sploh od konca poletja, ne, ko boste šli v jesenski čas, kako si boste oddahnila. Prav boste čutila, veste, kaj da je nekaj padel z vas dol. Pa se niti ne bo videl, veste, to samo osebno čutimo, ne. Ja, ja, ja. A, super. Tako da fajn, super, lepo. Super, ja, hvala. Hvala lepa, gospa, srečno. Hvala lepa, lahko noč. Lahko noč, nasvidenje. Takole, dragi moji, zelo dobro je, ne, da se vključujete tudi preko SMS-ov. Dajmo hitro pogledati, kako lahko pošljete. Imam blokado, ki me ovira pri financah. Vprašaj 6116. Kaj me ovira pred ljubeznijo? Vprašaj 6116. Kako lahko odstranim blokade na čakrah? Vprašaj 6116. Pošljite SMS svojim vprašanjem na 6116 tudi vi. Izvedite marsikaj zanimivega o svoji prihodnosti in možnostih, ki vas čakajo. Svetovalci in vedeževalci vam bodo že v nekaj minutah odgovorili na vaše vprašanje. Poskusite tudi vi. Vprašajte 6116. Danes ni čas za spraševanje in danes ni čas za neke dodatne ali pa drugačne ključne besede, ampak samo blagoslov. Vse se dela samo na to temo in samo zato, ker je veliko povpraševanja. Ne? In jaz verjamem, da vsi tisti, ne, ki želite, da se vam v teh 12 mesecih tudi za vas na določenem področju, ki se vidi skozi to, kar vi pošljete, ne, se pravi skozi sončno znamenje. Zakaj? Saturn dela določene pozicije, ne? In seveda s podporo, ne? In s tem, ko naši svetovalci dobijo vaš SMS, recimo tehnica blagoslov 6116, takrat tudi vi, ne, za vas pogledajo, kako in kje se odpira za vaše znamenje. Kje je najboljša pozicija? Ali je to na neko področje, ki je vezano za osebno srečo, zadovoljstvo, za blagostanje zunaj sebe, znotraj sebe, odvisno. Ne? Pri nekaterih je določena zadeva, pri drugih pa druga. Na kaj, ne vem. Vi morate poslati. Ne? To se pravi, za vsako znamenje se točno ve, seveda. Izredno pomembno pa je, da SMS pišete na 6116 in ponovno dajemo 15 minut, zato bo, da bo hitro šlo, ne? 15 minut bom prosila režijo za SMS-e, za hitre SMS-e, tako da naši svetovalci potem tudi hitro vam pišejo, odgovarjajo in seveda delajo blagoslov za vas, ne? To so posebne priprošnje in seveda tudi posebni postopki in zelo dobro je, ne, da se vključite. Evo, ura se že odšteva, 14 minut dobrih imate, dejte pohiteta, ne? Velja pa samo do konca oddaje. Velja samo do konca oddaje in tudi, če nimate neke take zadeve, ki sili v ospredje ali pa morda razmišljate, se meni gre pa kar v redu, ne? Seveda, dejte se dovoliti blagoslov tudi za to stanje, da ne bo v teh 12 mesecih pa slabše za vas, ne? Ne dela se blagoslove samo takrat, kadar je slabo ali pa težko ali pa ko se komplicira vse. Seveda se dela tudi takrat, ko mi imamo mirno življenje, ko funkcioniramo na neki ravni, ko ni nekih prepirov. Ne. Veste, so tudi obdobja miru in hvala Bogu, da so, da se lahko spočijemo. Tudi za te stvari je treba dobiti blagoslov. Ne. In prepričana sem, da marsikdo med vami je že slišal za boginjo Lakšmi in da točno poznate, a ne, kako močno lahko deluje prav na tem zadovoljstvu, na sreči, na blagostanju, da bo tudi za vas v redu. Zato pišite, ne čakajte in pa ne pozabite, da to velja samo do konca oddaje. In ker je tega vedno veliko, a ne, in vprašanj na to temo in želja, a ne, kot smo rekli, želje pustimo zdaj ob strani, kaj ti Lakšmi sama ve in tudi saturnska pozicija točno kaže, kje je potrebno to narediti. Kje se teh 12 mesecev rešujejo neke stvari za vaše dobro. Ne? Tukaj ni zdaj neke slabe stvari. Tukaj delamo prav
z izredno močnimi biti svetlobe, a ne, in pa seveda z boginjo Lakšmi. Če boste malo pobrskali po mitologiji, boste lahko krasno prebrali, a ne, kako krasno vpliva tudi na določena področja, ki so vezana na naše telesne energetske centre in seveda tam tudi podpira, ne, to, bi rekla, dobro počutje. Ker dobro počutje je vedno pomembno v našem življenju, da lahko funkcioniramo, da lahko delamo, da lahko vzgajamo naše otroke in skrbimo za družino, za tudi poslovne zadeve, za osebno srečo. Ne? To je izrednega, izrednega pomena. Tako da hitro pišite, 6116 je številka. In kot sem rekla, ne, to je tudi lahko v teh 12 mesecih se naredi konce. Konce nekim zadevama, ne, ki niso negativne. Danes delamo pozitivne zadeve. Se zaključi neko težko obdobje, se zaključi morda neka zoprna zadeva v nekih odnosih. Lahko seveda se zaključi tudi obdobje revščine. Ne. Ker če se dela na blaginji in blagostanju, potem se tudi zaključujejo obdobja revščine. Ne. Ki je vezana lahko revščina tudi na medsebojne odnose, ne samo na denar. Ne? Tako da ne vedno pomisel takoj na denar. Seveda tudi na tem področju, če je ravno potrebno. In blagoslovi se delajo nevedno, dela se to samo, kadar so določene izredno močne pozicije planetov in kadar se dela z božanstvi, takimi ali drugačnimi, in pa seveda rituale se izvaja vsako leto za 12 mesecev. Ne? In vsi tisti, ki pišete, ne pozabiti napisati vaš horoskopski znak. Časa ni več veliko in prepričana sem, da marsikdo, ki želi zase ali pa za svoje bližnje, da se dela blagoslov, boste poslali več SMS-ov. Lahko pošljete pač za družinske člane, seveda eno znamenje 6116 in pa blagoslov. Naši svetovalci na SMS-ih vam bodo seveda tudi napisali, katera področja se odpirajo in kje, ne, ali pa samo eno, odvisno pač, kaj je za vas, in pa seveda dva brezplačna odgovora za vsakega, ki pošle SMS s ključno besedo blagoslov. Dober večer. Dober večer. Kar povejte, gospa. Najprej bi vprašala, kdaj je treba tiste kode zakupati, 21. ali 22. 22. gospa. 22. Zdaj pa bi vprašala za vnukinjo 5.5.92 ob 11.30 do povdan, pa bi vprašala za ljubezen. 92 ste rekli? Ja, ja. Pa ima koga? Ja, to imam, ja. Ko sprašujete za ljubezen, kaj gledam? Ima koga ali nima nobenega ali kaj gledam? Ne vem, verjetno ne, ne vem. Aha, ne veste sploh. Bom jaz pogledala, kaj se dogaja, ne? Ja. Takole, zdaj trenutno nima nobene ljubezenske zadeve, to se pravi ni v nobeni vezi, niti jo nič kaj dost ne vleče v to smer, to se pravi, nima nobenih takih pozicij, ne? Zdaj, če gledava malo naprej, v naslednjem mesecu, ne, jo lahko ena oseba kar precej zrevoltira, kar pomeni, da se lahko zaplete v nek kontakt, ki ne bo nič kaj dost dobrega prinesel, niti ne obeta neke veze, ne? To bo lahko sam neka simpatija, ki pride in gre. Če pa pogledam naprej, v leto 2017, ker tukaj je tale vaša vnukinja je malo bolj zaprt tip, bolj počasna v teh zadevah, ne? Jo niti ne zanima toliko, ker ima druge obveznosti in druge zanimacije. Tako da v poletnem času, to se pravi, maja se bo začelo, potem pa čez poletje se bo pa dogajalo, ne? Ja. Ampak tudi ne prinaša neke trdne, resne veze. Ne? Za enkrat, če ne, lejte. Ne. Tudi 2017, ne.
Tako da jaz vam pač ne morem reči, da bo, ker ne bo, ne? Jaz gledam njeno karto. Seveda pa v letu 2018, ne, tukaj imamo pa potem čist druge predispozicije. Ne? Se pravi, že v štartu 2018 se bo, lahko bo že prej začela kaj, ampak se bo tako resno, ne, vezala v začetku, že v štartu 2018. Ne? Pa bo to vredo? Ja, lejte, malo je problematična tudi vaša vnukinja, veste? Ker je trmasta, ker ustraja vedno na svojem, ker ima vedno prav, ne? In to je zelo težko funkcionirati v partnerstvu, veste? In skozi partnerstvo se bo ona veliko v tem življenju učila, če se bo hotla, ne? Ker drugače, a veste, bo vedno imela malo težav, ker tudi tako je, ne? Ko se njej nabere, ona zna biti zelo ostra v besedah, ne? Tako da to, kar jaz vidim, ne, 2018 je neko stabilno leto, dobro leto, seveda skozi partnerski odnos se bo pa mogla učiti, ne, prilagajanja, ker pa ona niti slučajno še ne zna. Ne, ne zna se prilagajati. Res, tako da... Tako da čez odnos se bo učila, ne, prilagajati se. Vse se vsi učimo, a ne, vsak na svoj način. Tako. Hvala lepa. Hvala, gospa, srečno. Lahko noč. Tudi, kadar se učimo, a ne, je zelo pomembno, da se posluša kaj, a ne? In pa seveda, ko delamo, ko jaz delam določene zadeve vezane na energijo, je dobro, a ne, da izkoristite tisto, kar vam predlagam. In SMS akcija je danes samo še do konca oddaje. Seveda 10 minut za hitre SMS-e in pa 10 minut hitro telefone v roke. Jaz vem, da me gledate, poslušate, čakate in čakate in čakate in potem konec oddaje. Ne? Ne čakati, pisati. Zdaj je čas za pisanje. SMS, blagoslov 6116, obvezno vaš horoskopski znak. Ker če ni horoskopskega znaka, potem ne morajo naši svetovalci videti, kakšna pozicija Saturna je, da lahko odgovorijo, kje bo ta blagoslov najbolj deloval. Tako da, 2 zastojne SMS-a za vse, ki pošljete in pa seveda lahko pošljete več SMS-ov. Tako da ne čakate, ne. Seveda ura beži in pa seveda 10 minut, ki imate še in ne čakati, da bo seveda konec oddaje. Kajti po koncu oddaje bomo zaključili. Ni več možnosti potem puščati niti vaših teh rojstnih datumov pri meni, ker jaz zaključim. In pa tudi SMS akcija se zaključi, tako da blagoslov 6116 in pa ne čakati. Vsi tisti, a ne, ki pošiljate, ne smete pozabiti napisati vaš horoskopski znak. In kot sem rekla, ne, Saturnov tranzit je zdaj v strelcu. Izredno pomembno je, da tudi vi, a ne, neke stvari razumete, da ni vedno ista pozicija planetov na nebu in ne dela iste kote na vaš horoskop. Zato se zgodbe, a ne, spreminjajo naše življenje. Stalno je v gibanju, a ne. Nič 9 nič 6 3 6 3, zaklic v studio ali pišete. 2 možnosti krasne imate. Dajte malce pohiteti, samo do konca oddaje. Do konca oddaje velja, da vsakdo, ki piše 6116 in pa seveda horoskopski znak, prejme 2 zastojne SMS-a in pa blagoslov. 9 dobrih minut, ki imate in pa ko je, bo malce kasneje, dober dan, dober večer. Ja bi na današnjo temu, po 8.5. sem rojena 1950. A mi sam poveste, gospa, ure ne veste, a ne? Ne vem. Nač hudega. Vse se da pogledati. Takole. Takole, da še za vas pogledam, kje bo blagoslov najbolj deloval. Da se tudi za vas, a ne, da se vi malo sprostite in odprete in boste lažje funkcionirali, takole, ja. Vi imate še južno zanko v tehnici, pa Marsa, pa Neptuna, tako
Tako da, ja, za vas je to toliko bolj pomembno. Super, lejte, lepo, da ste poklicala, za ribe je tako težko obdobje, ne? In zdaj vi v tem, ker v teh 12 mesecih res rabite močno podporo na več področjih, to se pravi na finančnem področju, na področju tudi osebnega telesa, ne, fizičnega telesa in pa vse, kar je vezano na... A imate kakšne ljudi v tujini vi? Koga? Ljudi, če imate kakšne v tujini, kakšne sorodnike. Ja, imam. Imam. Kakšen je pa zdaj ta odnos s temi ljudmi zadnje čase, zadnje 2 leti? Pa, kak bi vam rekla, bolje sebični za njih. Bolj so sebični. Ja. A veste, ker prav kaže se, a ne, da bo nekaj potrebno tudi v teh 12 mesecih, a ne, se bodo stvari z tujci, a ne, dogajale, a veste? Ja. Ampak po sorodstveni plati, a ne? To se pravi, lahko se zadeve umirijo in jaz verjamem, da se bojo. Ker vi boste po 12 mesecih, a ne, čutila tudi, da se vam stvari spreminjajo na bolje. Na finančni sliki, na teh, v odnosu s temi ljudmi v tujini, a ne? Ja. Zdaj, ni nujno sploh, da boste šli v neke razrešitve ali komunikacije, ampak se bo kar, a veste, se bo kar speljalo, a ne? Kot da boste čutila neko olajšanje, ne bo več toliko nekega ljubosumja ali pa nevoščljivosti, a ne? Ker najbolj se bo delalo na teh, bi rekla, odnosih, ki so zelo negativno usmerjeni proti vam. Ja. Tako da se boste umirila. To mi je se zdaj dešavalo ovo leto. Se je, ne? Ja. Je. Ja. To je zdaj 3 mesece dana. Nek še peneze so teli od mene, pa mi je jim uspelo. Ja, se vem, ja. Dobro ste to speljala, veste. Tako da zdaj se bojo stvari, ali se bojo čist zaključile, ali se bojo umirile, ali pa enostavno ne bo več teh napetosti, zahtev ali karkoli, ne? Tako da super, lejte, zelo zahtevali so vredo. Več od mene, nego zahtevali so neke finance, pa da bi išla im, a pa nisem, pravočasno sem občutila, kaj, na čemu se je, za kaj se gre, pa te sem se umakla. Lepo, lepo. Nisem privolila. Super. Predosečaj sem imela, da me hoče izkoristiti. Ja. Takole, lejte, vpliv bo zelo dober, zadeve se bojo umirile. Vi se boste umirila in pa seveda blagoslov bo predvsem na tej komunikaciji in pa proti, proti nevoščljivosti, proti ljubosumju in proti požrešnosti, a ne? To so i požrešni, i ljubosumni i sve za mene. Ja, a ne, res je. Nič je, nič ne koristim, samo svoje imam. ja, res je. Tako da lejte, super, no, krasno, lepo. Na ljubezenski področju, kako bo, Teodora? Ja, zdaj, kar se pa tiče, a ne, teh drugih odnosov, ne zdaj sorodnih, tukaj imate izredno odprto pot, a ne, in tudi blagoslov je tukaj izredno močan. Predvsem zdaj do konca leta, a ne, se lahko stabilizirate v nekem odnosu, če pa že ste, potem se pa ta pozicija še krepi, a ne. Ja. Tako da super vam kaže, zelo dobro. Zelo, najlepša hvala. Hvala, srečno. Lahko noč. Adijo. Samo še 9 minutke, a ne, za SMS-e. Jaz vas stalno opozarjam za to, da ne boste potem ostali brez blagoslova. In vsi tisti, ki pišete, ne pozabiti, morate napisati horoskopski znak. Lahko pišete več SMS-ov, če želite za več vaših ljudi, a ne. Vsi seveda ne prijete vedno na vrsto, a ne, takole v oddaji ali pa nekateri ne želite, a ne, vas je morda malo strah ali sram celo. Zakaj pa bi se izpostavljali, če ni potrebno? Lahko napišete SMS, pišete vaš horoskopski znak, ključno besedo in pa 6116. Ključna beseda danes je blagoslov. Imamo eno ključno besedo, ki je ekstremno pomembna, ravno zato, da se tudi za vas, a ne, dela blagoslov na določenem področju, na katerem boste pa izvedeli, ko boste napisali SMS
in pa seveda vsakdo prejme tudi dva zastojn SMS odgovora. 9 dobrih minutk je za hitre SMS-e, tako da vas bo čim prej čim več prišlo na vrsto, da boste čim hitreje dobili odgovore in pa seveda tudi blagoslov, ki je vezan točno za tisti horoskopski znak, za katerega vi pišete. Če ste že kdaj pošiljali, potem danes lahko ponovno pošljete. Če ste že bili v nekih naših teh ritualih prisotni, a ne, nič hudega, lahko ponovno pišete. Danes se dela neka druga zadeva, a ne, in se zaključuje jutri zjutraj. Točno, a ne, moram gledati, da se zaključi ob 6.24, kajti polna luna včeraj je bila ob 6.24. In ravno zato se gleda in točna ura in točna minuta. Vi ne rabite nič drugega narediti, kot da pošljete. Seveda 9 minut, ki imate samo še, tako da dajmo pohiteti, časa ni več veliko. In pa tudi konci, a ne, ki prihajajo ali pa neke stvari, ki se zaključujejo, se lahko v teh 12 mesecih dobro zaključijo tudi za vas. Danes se dela na pozitivnih zadevah, na dobrih zadevah, na uspehu, na tem, da bo sreča v teh 12 mesecih na točno določenih področjih, ki so za vas, in pa seveda, da se odpira ta, bi rekla, zadovoljstvo in tudi fizično telo, ne, tam, kjer so blokade, da se jih odstranja. Seveda še dobrih 8 minut, pohitite, jaz vas stalno opozarjam za to, da boste tudi vi imeli nekaj od tega. Dober dan, dober večer. Dober večer. Povejte, gospa. A ja, no, te bi rada prišla v... Ste že z mano, Teodora tukaj, živjo. Živjo. Ja, povejte. Ja, na to bi rada vprašala, kako imate danes, rojena sem 30. ali 13. Nisem dobro slišala. 30. Aha, 39. 52. Uh-huh. Ob 7. jutraj se mi piše na... Ob 7. ja. Sej so približno so pisali, ja, točno bi rekla, tam nekje. Včasih, ne? Včasih je bilo to malo drugače, ne? Ja, ja. Takole, da vidim za vas, draga moja, kje se vam bo pa vam odpiralo, ne? Kje bo za vas ta sreča? Krasno. To bo denarja, a? Boste vesela. Kdaj pa? Ja, zdaj celih 12 mesecev imate izredno močno podporo prav na denarnem področju, ne? Ja. Ja, ja. Tako da imate izredno, bi rekla, odprto energijo. Lejte, jaz bom rekla tako, ne? Vi lahko ali zadanete, ali dobite, ali pride tako nepričakovano, ali stvari se umirijo, ali boste dokončno nekaj zaključili slabega, ne, kar se financ tiče. V glavnem, zelo se vam odpira točno na finančnem področju. Celih 12 mesecev. Zdaj november, december bosta dva krasna meseca, ne? Lahko bojo tudi v obliki daril ali pa sploh ne morete niti si zamisliti, kaj vse se bo dogajalo. 2017, ne? Če gledava do 16.10.2017, ne? Imate pa še boljše pozicije, ne? Tako da se vam res odpira. In pa tudi, a veste, odnosi z ženskami se popravljajo, ne, ali pa v glavnem stabilizirajo, no, ker boste imela tudi tukaj izredno močno podporo, ne, ta, bi rekla, boginja Lakšmi, ne, dela tudi srečo na nekih določenih, ne, področjih pri vas v povezavi z ženskami, ne. Katere koli, ne? Zdaj pustimo, ali so to prijateljce, ali je kdo iz družine, ni važen. Ženske, v glavnem vse po ženski plati, se stvari umirijo, stabilizirajo, ali pa bojo tekle zelo harmonično, ne? Tako da super imate, izredno dobro. Kar se moških tiče, ne, ne bojo toliko v ospredju, ne? To ne pomeni, da se boste z njimi slabo imela ali pa da bo z njimi slabo, samo pravim, da bo več poudarka po ženski plati, ne?
da ne bo napetosti, a ne? Da bo bolj mirno, da bo bolj harmonično, da bo bolj zadovoljivo. A ne? Ker včasih so napetosti lahko vezane tudi na isti spol, a ne? A veste, da imamo en kup problemov ali sosedo, ali s hčerko, ali z morda ostarelo mamo, ali s teto, ali sestrično, ali s komorkoli. Ali pa snaho, ja, dobro ste rekla. Tako da ja, vse, kar je po ženski plati, se umirja. A ne? In tukaj bo velika podpora, sploh naslednje leto. A ne? Pa to ste pri finance. Oh, hvala Bogu. Ja, ja. Tako da imate res lepo obdobje, boste videli, ne? Teh 12 mesecev boste zelo blagoslovljeni. A ne? Tako da super, da ste poklicali. Da boste tudi vi, a veste, no, začutili, kako bo teklo. A ne, to. Ja, velja. Hvala Bogu, pa vam. Hvala, lahko noč. Hvala, draga moja. Lepo se imejte, pa srečno. Adio. Jaz tudi vam želim vse lepo. Še vedno pišete 6116, ne pozabiti in poglejmo, kako to storite. Ste brez energije? Imate težave v službi, z denarjem? Se vam zdi, da nikakor ne morete najti sreče v ljubezni? Pošlite SMS blokada na 6116. Izkušeni svetovalci bodo pregledali vaše čakre in prečistili blokade, ki vam ovirajo pritok denarja, ljubezni, dobrega počutja. Naredite nekaj zase. Pošlite SMS blokada na 6116. Še vedno pišete, hiter telefone v roke in pa pišete horoskopski znak, blagoslov 6116, dva zastojne SMS-a. Dejte pohiteti, kajti zadnje minute za hitre SMS-e se iztekajo. Kar pomeni, a ne, da zdaj le zelo šiba. A ne. Vsakdo, ki piše, a ne, bo hiter dobil nazaj vse točno napisano, na katerih področjih se bojo stvari urejale, kje je najbolj to, kar bo izpostavljeno za dobro, ne za slabo, a ne. In pa seveda tudi sam blagoslov. Se blagoslavlja stvari takrat, ko je to najbolj, a ne, odprto, predvsem energetsko, ne, je podprto, kajti, kot sem rekla, že v začetku oddaje in še enkrat ponavljam, da včeraj, ko je bila polna luna ob 6.24, je seveda 16.10. tudi rojstni dan boginje Lakšmi, ki dela samo za dobro, ne, za dobro nas. 8 minut, ki imate še za hitre SMS-e. Pohitite, ne čakajte in pa seveda za vas je sedaj le dobro, ne, da se dela na tistem področju, ki je nujno potrebno. Ne. Katero področje to je, boste izvedeli, če pišete SMS. Časa ni več veliko. In seveda tam, kjer je potrebno. Ne na vseh področjih, a ne, če pa je potrebno na več področjih, se bo seveda na več področjih tudi delalo. Če pa je neko področje bolj izpostavljeno, se pa tam najbolj dela. A ne. Tam, kjer se točno vidi. A veste, energetsko se dela na področjih tam, kjer je potrebno. Seveda, če pa je neka določena oddaja za ritual, ki je točno za določene stvari, pa jaz to tudi poudarjam. A ne? Tako da danes imamo na področjih tam, kjer je izredno pomembno. Če vi želite za sebe dobro, potem boste hitro pisali. Imate še nekaj časa, moram reči, da tale oddaja zelo hitro beži. In pa 6116, po oddaji se te stvari zaključijo. Traja 12 mesecev in seveda vsakih 12 mesecev se na rojstni dan boginje Lakšmi tudi dela za dobrobit na določenem področju. A ne? Ali je to medsebojni odnos, ali je počutje, ali je denar, ali pa neko veliko blagostanje, zadovoljstvo, sreča. A ne? Odvisno, zdaj jaz vam povem samo, na katerih področjih se dela. Zakaj in za kje, za koga, ne, pa morate vi napisati. Vi ste tisti, ki dovolite, da se dela to. Vi, ki pišete, ne pozabite, da lahko pišete več SMS-ov. In tudi ne pozabite, da lahko dela se blagoslov tudi za vaše bližnje. Ne. Verjamem, da veliko ljudi v tem sodobnem času uporablja mobitele in seveda mobitele uporabljamo tudi zato, da pišemo SMS, danes ključno besedo blagoslov, horoskopski znak 6116 in pošljete.
6 dobrih minut, ki imate za hitre SMS-e in dejte malo pohitet. Časa ni več veliko, da ne bo potem kasneje problem. Dosti krat, veste, se zgodi, da tudi potem kasneje me vprašate ali pa kličete. A ne? In neke stvari se ne da pol več narediti. Dober večer. Dobro večer, gospa Teodora, pozdravljeni. Pozdravljeni, draga moja, povejte. Ja, 10.5.41. Aha, ja. Super. Ja, dobro. Na kako? Današnjo temo, uro rojstva ne vem. Delate kakšne rituale, draga moja, povejte. Ja, prav vsako jutro se zahvalim, da se zbudim, živa, zdrava in še kaj. Super, super. Evo, da vidim, kje se vam bo zdaj odpiralo, kje bo za vas teh 12 mesecev izredno dobra, močna energija. Ja, prosim, ja. Ok. Zdaj v tem letu, a ne, do konca tega leta, bo največ podpore na osebnem počutju in to predvsem prvo, drugo in tretjo energetski center se bo močno, močno polnil, a ne, z energijo. Ja. Zato, da bo manj težav vezanih na spodnji del telesa. V drugem letu, a ne, do 16.10.2017, a ne, se bo delalo pa na področju blagostanja, vezanega na premičnine, nepremičnine in denar. O, lepo, lepo. Tako da imate tukaj na teh dveh področjih najboljše, a ne, podprte energije in tudi ta blagoslov se dela točno za te dve področji. In boste videli, kako se bojo stvari dobro stabilizirale in tudi vi se boste zelo dobro počutili. Ja, najlepša super. Hvala. Sem hvala. Končno prišla noter. Super, super. Ja, bodite dobro. Enako, hvala vam. Ja, lahko noč. Hvala. Lahko noč, srečno. Srečno. Tudi vam, a ne, vsem, ki ste le gledate, zadnje minute se iztekajo, vam še enkrat povem, dejte izkoristiti to, da dobite blagoslov. Blagoslov, ki je izredno pomemben ob točno določenih dnevih za točno določeno energijo. Ne. Kaj pa naredite? Napišete SMS, ključno besedo blagoslov in zraven napišete horoskopski znak. In kot sem rekla, časa ni več veliko in imate še 5 dobrih minut za hitre SMS-e. To pomeni, da lahko pošljete tudi za druge osebe. Seveda en SMS, en horoskopski znak. Drug SMS za drugo osebo horoskopski znak. Tretji za tretjo osebo. Ne? Če imate za svoje ljudi, da želite, da se stvari spremenijo v neko bi rekla, blagostanje, v neko zadovoljstvo, v neko notranjo izpolnitev ali pa recimo zunanje blagostanje denara, ne, potem hitro pišite. Ne samo zase, ne, ne biti tako oskosrčni. Ne, pišite tudi za svoje bližnje. Če imate, a ne, ljudi, ki želite, da jim bo dobro na določenih področjih, potem boste to storili. Samo še 4 minutke imate, tako da pohitite in pa seveda 2 zastojna SMS-a in seveda izredno pomembno, da v teh zadnjih minutkah to storite. Da ne boste potem jamrali, stokali in jokali, joj, zakaj nisem, a ne? Ko zaključimo, zaključimo. Tukaj ni debate, a ne? Ker ne moramo kar enkrat tako, enkrat tako. Ko je oddaja za neko stvar, takrat se to dela. In vi ste tisti, ki boste danes to izkoristili. Tako da 6116, horoskopski znak in pa blagoslov. Ne pozabiti, da velja to samo danes, do konca oddaje in to velja za 12 mesecev. Ne? In naslednje leto, ne, ob dnevu, rojstnem dnevu naše krasne boginje, ne, Lakšmi, bomo pa seveda spet ponovili zadevo, pa vprašanje, za katero področje bo šlo. Ne? Ni nujno, da bo isto. Kajti, ko se premikajo te naši krasni planeti po našem nebesnem svodu, seveda delajo določene kote in s tem tudi močno podporo tudi v dobro. Ne samo v problemih in težavah, ampak tudi v dobro. Zdaj se dela za dobrobita, ne? In seveda imate zadnje minutke.
Zadnje minutke tečejo. Dober večer. Halo, se slišimo? Ja, dobro. Ja, ja. Dober večer, kdo je z mano? Dober večer, Irena tukaj. Povejte, ja, prosim. Ja, ja, za na ta današnjo temo sem mislila. Aha, rojstni datum rabim vaš? 5.8.54. Uh-huh. Kakšno uro poznate, gospa? 13.35. 13.35, takole. Daj še za vas pogledam, če imate, pa kje je bolj važno, ne? Kje bo zdaj to, ta močna energija blagoslova delovala. O, krasno. Vi imate pa tako krasno podprto vse, super. Res. Ja. Hvala. Ja. Zdaj, lejte, imate na več področjih pri vas, a ne, pa kar priteka, a ne, že in še bolj bo, a ne, zdaj sploh, a ne, ko bom jaz delala za vas. Predvsem z otroci, a ne, te zadeve, kakršne koli, a ne. Ali so to vaši otroci, že odrasli, in njihovi otroci, vse, kar se otrok tiče okrog vas, a ne. In potem mava drugo stvar, a ne, ki je izredno pomembna, vaše počutje, a ne, se blazno stabilizira v naslednjih 4 mesecih, a ne. Imate izredno močno odprto, a ne, tudi to, kar se tiče fizičnega telesa, ne. Zdaj, saturnska pozicija vam odpira vrata, jaz temu rečem, ne, se odpirajo vrata, tudi v smislu stvari, ki so vezane, a ne, tudi na neko osebo ali vam blizu, ali je to vaš mož ali pa vam blizu neka oseba, a ne, moška. To se pravi, se lahko nek kontakt ali ojača, spremeni na boljše, ali pa boste šli v nek nov odnos, odvisno pač v kakšni situaciji ste, a ne. Tako da, lejte, se vam res krasno odpira, no. Res imate izredno, izredno lepe, močne vibracije in zdaj bojo še bolj močne, a ne. Super. Oh, hvala, ja. Zelo dobro. Hvala, ja. Krasno, ja, tudi jaz. Ja. Lahko noč. Lahko noč, gospa, srečno. Lahko noč, hvala. Enako tudi vam. Takole, in seveda, še malce časa je, ne, ne več veliko, 2 dobre minutke, ne, imamo za hitre SMS-e in pa seveda vi ste tisti, ki lahko seveda pišete. Imate še vedno časa, ne, dejte pohitet, zadnje minute se iztekajo, kar pomeni, da pišemo blagoslov. Ne čakati, ne čakati in pa seveda pišite. In kot sem rekla, ne, zelo dobro je, ne, da se točno dela takrat, ko imamo podporo neke boginje ali pa nekega planeta ali pa obe, ne, varianti. In seveda tisti ljudje, ki dosti krat gledate naše oddaje in sodelujete tudi z mano, moram reči, da dobim kar veliko informacij povratnih nazaj, kako je to izredno močno, ne, tudi v določenem segmentu za vas osebno, kako to deluje, ne, kako imate odprto potem, kako so se stvari razrešile, kako se boljše tudi počutite. Ne. To ne pomeni, da je neko čaranje kar tako, ne, ampak so prav določene pozicije planetov in pa seveda vse te energije, ki delujejo. Delujejo na vse nas, seveda ne samo na mene, ampak na vse nas. In pa seveda z vašim dovoljenjem, s tem, ko pokličete ali pišete, eno ali drugo. Ne. Vedno se gleda na te načine. Dober večer. Ja, dober večer. Prosim. Ja, gospo Teodoro sem klicala. Ja, jaz sem, ja, pozdravljeni. A, dober večer, se opravičujem. Dober večer. Vse imamo eni delovce pri sosedih in kaj bo slišal. Na današnjo temo bi jaz prosila. 28.6. Ja. 1952, 940, Ljubljana. Uh-huh. 940, imate čist primorski naglas, da je zihar živite na Primorskem, ne? Ja, ja, več let kot v Ljubljani. Aha. No, no. Ja. No, da vidim, kako bo pa pri vas tale blagoslov deloval in kje, ne? Ja, prosim.
Včasih si človek želi samo eno stvar, včasih imajo več. Najboljše pa je, če si nič ne želi, da se kar dogaja, a ne? Ja. Ma jaz bi rada, ko vse v ravnovesju, to bi bila vredno sreča ja. Do vsih, ne? Ja. Ja. A veste, tako vam bom rekla, samo veliki mojstri, a ne, so v ravnovesju, vsi ostali se pa kar malo matramo še, a ne? Ja, ja. Okay. Zdaj, za sebe vem, da je tako. Ja, sej tudi jaz vem, da je tako, veste. Lejte, za vas, ne, bi tako rekla, da najbolj se bo delalo na tem ljubezenskem partnerskem področju, ne, blagostanje tukaj, ne, v smislu čustev, ne, čustvene umiritve, tudi neke izpolnitve, ne, srčne, ne, ker ste zelo nezadovoljni, ne. Tako da tukaj, ne, je največja podpora in boste videla že po koncu novembra, kako boste čutila, ne, olajšanje. Ne bo nekega neke črnogledosti, ne bo nekih pritiskov, a ne. Tudi ne boste imela občutek, da ste, kot da ste v neki pat poziciji, a ne, ker začel se bo odvijati. Naslednje leto, a ne, to bo letošnje leto, a ne, tukaj bo največ pritoka, a ne. Naslednje leto imate pa zelo krasno nakazano ta finančni priliv, a ne, se pravi na, prav na finančnem področju. In pa seveda ustalitev, a ne, lahko v neki, lahko bi rekla, v neki blaginji, no, tako boste imela občutek, da se končno stvari rešujejo. Res je bilo lepo, če za tako želim. Lejte, ne rabite nič želeti, to se pač bo dogajalo, odprto je prav na teh področjih, a ne, vi se samo lepo zahvaljujte in to je to, nič drugega ne rabite, a ne. Bom. Hvala, hvala, ja, srečno. Lahko noč. Tudi vam. Lahko noč. Danes smo delali na seveda blagoslovu in pa predvsem na sreči, zadovoljstvu in blagostanju znotraj in zunaj nas. Kot sem rekla, zunanje blagostanje je bolj vidno v tem materialnem svetu, a ne? Kot je neko avto, služba, denar, hiša in take zadeve, obleke ali pa karkoli, a ne. Tisto notranje, ne, blagostanje je pa ekstremno pomembno, ne. Kajti vse, kar imamo v tem življenju, je samo posojeno, ne, je na posodo, jaz temu rečem, ne. Itak pridemo in gremo goli in tako bomo tudi šli, a ne. In seveda, fajn je, da imamo za izkoristiti te zadeve. In normalno, da delamo tudi na teh zadevah, na sreči in zadovoljstvu. Podporo te velike boginje Lakšmi je izredno dobro izkoristiti. Izkoristiti za vse nas, ne, za mene in za vas. Da se stvari dogajajo tudi v pozitivni meri. Da ni vedno samo nekih enkupenih negativnih energij, ki so vedno tudi prisotne. Seveda takrat delamo zaščito, da ne pridejo do nas, ampak danes smo delali na tej pozitivni ravni. In seveda, hvala lepa bi rekla za vse tiste, ki ste pisali in pa za vse te, ki ste poklicali. Sigurno je, da je krasno, da se tudi zahvaljujemo v našem življenju za, za družino, za otroke, za neke krasne dogodke, ki so se nam zgodili. Ne bodite visoko leteči, a ne preveč. Fajn je, da se te dnevne zadeve krasno rešujejo in pa, da se dela na področjih, ki so trenutno najbolj potrebni v vašem življenju. Ni vedno vse v ospredju, a ne. Včasih je nekaj, potem je nekaj drugega. Seveda je danes štart v nov teden. Jaz sem sigurna, da ga boste krasno izkoristili in pa prepričana sem, da z današnjo luno v biku, ki je že krasno zasidrana, smo vsen bolj stabilni, malce bolj umirjeni, kot smo bili zdaj zadnje dva dni in pa da gremo v neko tako, v tak prijeten teden lahko, seveda, če znamo tudi te energije izkoriščati. Za nocoj, dragi moji, hvala vam lepa. Sem vesela, da smo se danes ponovno družili. Jaz vas vabim v četrtek, da se mi pridružite. In pa za nocoj, hvala lepa,
Lepo in radi se imejte in pa srečno.